Dusić. Ta ob delu v javnem zdravstvenem zavodu dela še v svojem zasebnem zavodu Multimedicus in tudi tam bodo izvedli nadzor. Ljubljanski župan je minister za zdravje opozoril, naj se v delo doma in delo direktorice Popla Susič ne vtika. Zoper zdravstveni dom Ljubljana se je 7. decembra začel izredni upravni nadzor. Cilj je videti, kaj se dogaja v upravljanju in vodenju zdravstvenega doma Ljubljana. Kljub temu, da me je ljubljanski župan prijazno opozoril na zdravstveni dom Ljubljana in direktorico pustim čisto na miru, gremo v akcijo. Iz županovega urada odgovarjajo, da je to izrekel, ko ga je minister pozval naj zamenja direktorico in da je iskanje grešnega kozla za nastalo situacijo povsem zgrešeno. Antonija Popla Susič je vodenje zdravstvenega doma Ljubljana prevzela aprila 2021. Minister pravi, da je po njenem imenovanju zdravstveni dom zapustilo 33 družinskih zdravnikov in številni zaposleni. Dalje smo ugotovili, da je direktorica zdravstvenega doma, lastnica zdravstvenega zavoda Multimedicus, ki ima prostore v tehnološkem parku, ima dve koncesiji mestne občine Ljubljana, laboratorij in informatiko najema po ugodni ceni od zdravstvenega doma Ljubljana. Izredni upravni nadzor so začeli tudi v zavodu Multimedicus. Tam je Popla Susičeva 20-odstotno zaposlena. Pogodbeno pri njej dela tudi ena zdravnica, ki je redno zaposlena v zdravstvenem domu Ljubljana. Zavod Multimedicus je v letošnjem letu od ZZZS prejel že skoraj 240 tisoč evrov, kar je 20% več kot lani in še enkrat več kot leta 2018. Popla Susičeva pred kamero ni želela, so pa očitke ministra pisno zavrnili. Direktorica je zaposlena toliko, kot je nujno za ohranjanje licence, podobno kot minister za zdravje. Prav tako nima dveh koncesij, temveč 1,4. Ceniki najema laboratorija in informacijske podpore so za vse zunanje izvajalce enaki. Znesek, ki ga je od zdravstvene zavarovalnice prejel Multimedicus, pa je v skladu s pogodbo. Izvedeli pa smo, da je Popla Susičeva še pod enim nadzorom. Na Komisiji za preprečevanje korupcije so nam potrdili, da so prejšnji teden prejeli prijavo zoper Antonijo Popla Susič. Uvedli so fazo predhodnega preizkusa, sedaj ugotavljajo, če sploh obstaja sum kršitev, ki je v njihovi pristojnosti. KPK je podobno prijavo zoper njo prejel že leta 2020, ko je bila še v vlogi strokovne direktorice zdravstvenega doma Ljubljana. Takrat kršitev v povezavi s korupcijo niso ugotovili.